En lep, lep dober večer vsem. Mnogi ste se zbrali, kot ste videli, ste nas presenetili. V zadnji sekundi smo še stole nosili ven, tako da lepo vas je videti v takem številu, sploh po tem letu, ki je za nami. Najprej naj se za začetek zahvalim za glasbo, gospod Andrej Zakonšek Krt, prvakinji SNG opera Balet Maribor, njenemu soprogu Primožu Krtu in njunemu sinu Vidu. Lahko še en aplavz.
Danes je praznik apostolov Petra in Pavla. Bil je tudi najbolj vroč dan v letošnjem letu, tako da vsa čast vsem, ki ste ga preživeli. Zelo vesel in počaščen pa sem, da lahko med nami tukaj ob sebi pozdravim profesorja, biblicista in novega celjskega škofa, profesorja doktorja Maksimiljana Matjaža. Jaz vem, da ste večinoma že vse prebrali v njem, ampak vseeno kratka predstavitev. Papež Frančišek je 5. marca letos za novega celjskega škofa imenoval dr. Maksimiljana Matjaža, duhovnika nadškofije Maribor in profesorja svetega pisma na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani. Rodil se je 23. avgusta leta 1963 v Črni na Koroškem. Osnovno šolo je obiskoval v Mežici, v Slovenj Gradcu pa srednjo ekonomsko šolo, kjer je leta 82 maturiral. Po opravljenem služenju vojaškega roka je bil leta 83 sprejet v bogoslovno semenišče v Ljubljani ter začel študij na Teološki fakulteti, kjer je leta 88 diplomiral. 29.6. leta 1989 je prejel mašniško posvečenje v Mariborski stolnici. 2.7. tega leta je obhajal novo mašo v župniji Prevalje. 23.7. istega leta, 14 dni kasneje, pa ponovitev nove maše v župniji Mežica. Med leti 89 in 91 je bil kaplan v župniji Zreče. Leta 1991 je bil poslan na študij svetega pisma na Papeški biblični inštitut v Rim, kjer je leta 95 dosegel licencijat bibličnih ved ter nadaljeval z doktorskim študijem na Papeški univerzi Gregorijana. Junija 98 je zagovarjal doktorsko tezo z naslovom Pomen motiva strahu v kristologiji Markovega evangelija. Tega leta je nastopil službo asistenta na Teološki fakulteti v Ljubljani. Leta 2000 se je izpopolnjeval v biblični arheologiji na Frančiškanski biblični šoli v Jeruzalemu. Leta 2001 je bil izvoljen v docenta, leta 2011 pa v izrednega profesorja za biblični študij in judovstvo na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani. Med leti 2012 in 2014 je opravljal službo prodekana Teološke fakultete za znanstveno raziskovalno dejavnost in bil predstojnik enote v Mariboru. Od leta 2013 je predstojnik katedre za svetopismo in judovstvo na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani. Pa še čisto zadnje podatki, škofovsko posvečenje je prejel 30. maja letos v Gornjem gradu in naslednji dan z mašo v celjski stolnici svetega Daniela prevzel škofijo Celje v kanonično posest. Gospod škof, še enkrat dobrodošli v Osrednji knjižnici Celje in hvala, ker ste si vzeli čas, da boste danes naš gost. Hvala lepa. Hvala tudi vsem vam za tak res čudovit sprejem. Lahko res rečem, da niti v sanjah si ne bi mogel predstavljati, da bom tako hitro po svojem prihodu v Celje že lahko govoril oziroma bom že gost v enem najlepših kotičkov tega mesta. Verjamem, da je še veliko lepih, ampak ta je v resnici prisrčen. Tako da hvala tudi vam, da ste prišli. Vsem znanim obrazom, pa tistim, ki se še morda ne poznamo. In prav veselim se tega večera. Če se ne motim, je tole vaš prvi tak javni dogodek, ki ni neposredno povezan z opravljanjem škofovske službe. Jutri bo minil mesec od vašega škofovskega posvečenja, pa me tako za začetek, da za tak easy slide v večer zanima, kako se navajate na to novo službo, na novo mesto, na nove ljudi. Ja, če rečem v tem duhu tega trenutka zdaj,
pravzaprav sprejemam to službo ali pa ta, ta vstop v najlepših barvah in v najlepšem obdobju leta. Poletje imam najraje, tudi vročino še kar dobro prenašam, naravo, okolje, tudi res je to prvi takšen javni nastop, tudi teh takšnih velikih cerkvenih nastopov še ni bilo tako veliko v tem obdobju. Zavestno sem tudi takoj po imenovanju malo se umaknil v ne bolj v zasebnost, bolj kot v javnost, prav zaradi tega, da bi lahko začutil tako čas, tako službo, kakor tudi ljudi in kraj, v katero sem poslan. Tako da zato sem tudi vesel te priložnosti, da se je tako počasi pokazala, zdaj pa na tako lep način. Prejšnji teden, v četrtek, vas je sprejel tudi celjski župan, gospod Bojan Šrot, ki je bil prisoten tudi na vašem škofovskem posvečenju. Gospod župan, lepo pozdravljeni in vas na tem mestu povabim, da z nami podelite prve vtise v novem celjskem škofu. Ja, hvala lepa, lep pozdrav, pozdrav vsem zbranim, še posebej seveda gospodu škofu, tudi direktorici celjske knjižnice, magistri Poloni Rifel. Kot je bilo že povedano, v četrtek smo res skupaj z sodelavkami in sodelavci izrekli dobrodošlico novemu gospodu škofu v prostorih mestne občine Celje. Do zdaj smo bili navajeni, da so bila škofovska posvečenja v mesto, tokrat je pač so omejitve te korona krize narekovale posvečenje v Gornjem gradu, ki pa je bilo tudi čudovit dogodek, ki nam bo vsem ostal v spominu. Jaz verjamem, da se gospod škof dobro počuti v Celju. Ne nazadnje, Celjani smo tako kot vsi Slovenci zelo gostoljubni. Tudi dialekt se že več skoraj da ne pozna. Bi pa rad nekaj ob tem dogodku povedal. Celjani v Celju zelo negujemo to bralno kulturo. Začne se pravzaprav že pri najmlajših, pri tako imenem projektu Malčki bralčki, pa potem bralna značka, tudi srednje šolcem in osnovno šolcem za njihove uspehe ponavadi podarimo kakšno čudovito knjigo, enako tudi gostom, ki prihajajo v naše mesto. In velike zasluge za to bralno kulturo ima seveda osrednja knjižnica v Celju, ki je ena najlepših zgrad, ne samo v mestu, ampak tudi knjižničnih zgrad v Sloveniji nasploh. In se lahko pohvali še z nečim, da je pravzaprav to druga najbolj obiskana knjižnica v Sloveniji, kar pomeni, da Celjanke in Celjani res radi berejo oziroma beremo. Tudi jaz sem med njimi, imam rad knjige, nekaj sem že poškilil tudi v knjigo, ki bo danes predstavljena. Verjamem, da bo za marsikoga, ki jo bo vzel v roke in prebral, pomenila navdih in mu polepšala dan, če že ne življenje. Tako da lepa hvala vsem, hvala tudi založbi Družina, ki je na res lep način nekako obeležila prihod novega škofa v Celje za izdajo te knjige. Tudi ob samem posvečenju sem povedal, da je Celje imelo izredno srečo, ali pa, ja, lahko bi rekel temu srečo, da v času obstoja škofije, ponovnega obstoja, so pravzaprav vsi škof je tako monsignor dr. Anton Stres, ki je postavil temelje škofije, pa potem njegov naslednik monsignor dr. Stanislav Lipošek, ki se svojo ljudsko studijo verjetno za vedno naselil v mnoga srca Celjanov. In verjamem, da bo tudi novi škof dr.
Maksimilijan Matjaž pustil pomembno sled v mestu. Gospod Škof, vse je še pred vami, tako da jaz se veselim sodelovanja. Mi se v Celju radi pohvalimo, da res dobro sodelujemo z vsemi verskimi skupnostmi. Seveda, katoliška je največja in verjamem, da bo v prihodnje tudi tako in da bomo tudi negovali ta medverski dialog, ki je prav tako pomemben za takšno mesto kot je Celje, ki je multikulturno, je tudi multireligiozno in je prav, da živimo v nekem sožitju vsi skupaj. Lep večer vam želim, hvala lepa. Preden se podava v besedo, morda še kratek razmislek o vašem novem poslanstvu. Verjamem, da zadnje 3 mesece intenzivno motrite in preučujete škofijo, ki vam je bila zaupana. In jaz sem včeraj naredil, ko sem se pripravljal na ta pogovor, eno zanimivo reč. Obstajajo čuda stvari na internetu in odkril sem, da obstaja ena stran, kjer če vneseš začetni datum in končni datum, ti vrže ven kulk dni je med tema dvema datumoma. In tako sem ugotovil, da je od upokojitve vašega predhodnika, dr. Lipovška, preteklo natanko 910 dni ali 4 dni manj kot 2 leti in pol. In glede na to dejstvo me zanima, kako vi doživljate kondicijo cerkvene skupnosti v celjski škofiji. Zelo dobra opazka je to, ja, da je toliko časa bila škofija zdaj na nek način brez voditelja, brez pastirja, brez tistega na nek način, ki je koordinator nekega dela. In malo tako se čuti, no, kot da tudi v hiši, kjer recimo, da je sicer oče ni umrl, ampak ga dolgo časa ni, morda kakšna stvar začne občutiti, se začne čutiti ta odsotnost, se pravi, predvsem morda v neki večji povezanosti, v neki iskanju neke smeri in tako dalje. Ampak če rečem, tako tudi z druge strani pogledam, kondicija oziroma razpoloženje je pa zdaj zelo na neki visoki in ravni. Ljudje pravzaprav pričakujejo in je veliko hrepenenje potem, da bi se nekaj zgodilo, da bi se nekaj premaknilo. Poznamo tudi situacijo, recimo, tako kakor v družbi, ki jo je zdaj zaznamovala ta korona čas, ki je nam dal nek nov razmislek o tem, o pomenu odnosih, pomenih teh medsebojnih stikov in iskanje novih poti. Ne. Tako tudi v cerkvi in tudi v naši škofiji je dejstvo, da smo, kar se tiče duhovnikov in tako profesionalnih delavcev v cerkvi, starostno precej tako že visoki ali pa zreli in da v ljudem v letih se gotovo postavlja vprašanje, kako naprej in morda je malo več nekega strahu pa nekega dvomov ali pa vprašanj novih. Vendarle vidim zdaj, no, da se prebuja en zelo ustvarjalen duh, tako da se prav veselim tega dela. Moje prvo poslanstvo zdaj v teh dneh je bilo gotovo poslušati. Naša škofija je velika, se pravi, seže tam od tistih obromkov Mrzle gore, Turške gore in vse, kar je okrog nad Logarsko dolino, pa tja dol do Sotle, kaj takega je skoraj nepredstavljivo. Taka pestrost in različnost in sem bil zdaj že pravzaprav, prve dneve sem priživel v Logarski dolini, sem se srečal tudi z matkom, in tako preko zdaj zadnje dneve, pa tudi mečkano sem se že ogledal in vem, kaj je to Brestanica, Brežice in tako dalje. Torej, ena velika pestrost, ena velika pripravljenost. Priznam pa, da zdaj tudi že nekaj vznemirjenosti, ker tako kakor je bil cvetni petek, ta cvetni teden, nekaj zelo lepega, pričakovanje Jezusa, ki prihaja v Jeruzalem, tako potem se je hitro, so se začele stvari tudi kar ostriti in resniti. Ko se pričakuje, kaj bo zdaj ta Mesija povedal, nekaj gotovo in nam ima povedati, nekaj se bo potrebno, nekje bo potrebno tudi morda kaj spremeniti. In od te navajenosti
zdaj k novosti, ta korak je včasih lahko tudi na prvi moment mačkano teži, ampak mislim, da sprošča ustvarjalno energijo. Jaz sem vas prvič spoznal leta 2003, ko sem vas smrkal v prestopu prag teološke fakultete. Torej sem vas prvič spoznal kot biblicista in v mojem spominu in v moji zavesti ste od nekdaj najprej to. In študirali ste teologijo, kot smo slišali, med letoma 1983 in 1989. In me zanima, v katerem trenutku, pa mogoče ne kronološko, ampak tako kvalitativno, se je v vas zbudila ta ljubezen do besede, tako močna, da ste ji potem posvetili podiplomski študij in pravzaprav vse življenje. Jaz sem vam kar hvaležen za to vprašanje prav v tem okolju tukaj, ki je, kot ste prej rekli, tako moja prva predstavitev ali pa nastop v nekem, če smem tako reči, civilnem ali pa profanem svetu. Ne. Izhajam iz krajev, se pravi Koroška, Severna Koroška, Mežiška dolina. Vsi veste, da Ljubljančani včasih, ko smo potem kasneje prišli v Ljubljano, če si rekel, da si Korošec, ste za čuda pogledal, kako da še kolikor toliko dobro slovensko govoriš, ne? Ker je Koroška in Avstrija in tujina pravzaprav se je enačila. Bili smo nekje na obrobju in ti kraji pri nas posebej so bili še zaznamovani z rudarstvom ali pa v ravnah z železarstvom, torej delavski razred, čeprav je v ravnah tudi ena najboljših in kvalitetnih zgodovinskih knjižnic in ravnatelj te knjižnice in ravnatelj gimnazije Franc Sušnik, znani mož. Ampak hočem to reči, da sem živel v enem svetu, ki je bil tako, recimo krščanski tradiciji ima precej tuj, ali pa kolikor se je poznalo krščanske tradicije, je bila pa zelo klasična. In nekako hitro so me začele zanimati že knjige in te stvari in vem, da v okolju, tam, kjer sem živel, večina ljudi pač ni hodila v cerkev, ni bila pri maši in tako dalje. In potem, ko so se začeli za mene ta leta iskanja pa razvoja, recimo v srednji šoli, sem imel izredno tako željo tem svojim sošolcem povedati ali pa izraziti tisto, kar čutim, kar nosim, kar je iz nekega drugega sveta, njim, ki pa živijo v nekih drugem svetovu in imajo drugačno terminologijo, drugačen jezik in tako dalje, kako se da recimo to versko izkušnjo povedati v jeziku, ki ga tako danes človek brez verske tradicije lahko razume. Se mi zdi, to je zanimivo, da mi je bilo to en tak strašni izziv in zato sem se hitro začel zanimati za zgodovino in moja prva ljubezen malo pred teologijo je bila zgodovina. Tako da sem se takoj po srednji šoli vpisal na zgodovino, da sem celo vojaščino se na to pripravljal. In pravim tam, tako vedno bi je bil res izziv, da se lahko o nekih globih vprašanjih morda izraziš tudi na drug način, na nov način. In morda je bilo že to slutnje pa iskanje te besede. Sam študij potem, ko se je začel, me je pritegnil bolj tako res iz zgodovinskega vidika, tisto prelom med teologijo pa recimo viro se je zgodil tako proti koncu fakultete. No in takrat pa je tudi že tako, očitno sem enemu profesor, recimo profesor Krašovcu nekako padel kdaj v oči in je začel mečkeno zastavljati besedo zame, ker pri nas je tako, da kakor tudi drugot, pač na nek način moraš imeti nekega očeta, nekega spodbojevalca, ker potem, ko se enkrat odločiš za ta študij pa za delo v cerkvi, pravzaprav se tudi nekih takšnih svojih karjernih odločitev odpoveduješ, ne? In pač si tam, kjer se zdi, da bi lahko bil koristen. Še mogoče z tega vidika potem prišli ste po študiju, po doktoratu nazaj na teološko fakulteto. Je bil pa vaš mentor na doktoratu znameniti biblicist Clemens Stock, ki je bil med drugim tudi 12 let tajnik papeške biblične komisije.
Seveda ste bili vseh teh letih na fakulteti tudi sami mentor številnim študentom, še več nas je takih, ki smo vas doživeli kot profesorja. In me zanima, kako doživljate to svojo profesorsko funkcijo in kako oziroma vlogo in kako danes mladim prinašati naproti besedo? Ja, priznam, da mi ta profesorska funkcija ali pa služba mečkeno bolj leži, kot pa zdaj to, v katero stopam. Tako da, da se bo malo očitno morala ta funkcija, v katero stopam, spremeniti po meni, malo se bom pa jaz moral spremeniti po tej funkciji. Ne? Torej, tudi škofovska služba se zdaj, hvala Bogu, posebej še v pontifikatu papeža Frančiška spreminja, se pravi, poudarek je veliko bolj na vsebini, na temo našemu originalnemu poslanstvu, ki pač je ta, ne, da poskušamo res biti ne samo blizu ljudem, škof je predvsem, ko rečemo z besedo pastir, bi jo danes lahko pravzaprav prevedli z besedo oče. Da ustvari en prostor varnosti, prostor razumevanja, prostor, kjer je zmožen nek dialog, nek pogovor, neka komunikacija, da išče skupaj neko smer, neko vizijo. No in to se mi zdi, da me povezuje še vedno z to profesorsko službo. Moram priznati, da sem bil tudi zelo presenečen, ko sem dobil tako tisto uradno utemelitev takrat papeža, ne, zakaj me je izbral in kaj mi polaga recimo posebej na srce, da mi je da pravzaprav ostal pri teh mojih zdaj držah ali pa usmeritvah. Ljubezen do besede, ljubezen do človeka, do formacije. Vzpostavljeno je bilo to, da sem bil učitelj, se pravi, da sem se ukvarjal z mladimi ali pa z odraščajočimi. In tam v tej profesorski službi mi je posebej ta smer, ki se reče hermeneutika, se pravi, način pristopa, odkrivanje resnice pomenila dosti. Ne? In zato tudi nimam nekega strahu ali pa problema vstopiti v dialog in se pogovarjati, ker pravzaprav sem zelo, zelo gotov o tisti najglobi resnici, ki nas živi. Pot do te najglobe resnice ali pa varianta teh je pa seveda veliko in v osnovi se lahko ljudje zelo, zelo na močni osnovi srečamo in se razumemo. In ker je to knjiga, ki tudi temelji na tem dialogu z besedo, bova zdaj počasi prešla proti tej knjigi, ki že nadaleč, tukaj jo vidite, čeprav je mejhna, pritegne že svojo naslovnico, na kateri je stiliziran osrednji motiv vašega škofovskega grba. V njegovem središču je zrno, ki klije iz rane. Ta pa v tej interpretaciji na naslovnici spominja tudi na čoln lahko. Taka asociacija pride. Kakšna je simbolika tega motiva? Ja, tukaj bi morda celo moral citirati najprej mojega prijatelja, s katerim sem, preko katerega sem se prvič pravzaprav tako srečal z umetnostjo. To je profesor Muhovič, ki je pravzaprav tako stilsko zelo en poseben, pa zelo, zelo značilen umetnik. In on mi enkrat rekel pravi umetniki in pa tisti, ki se ukvarjamo z besedo, smo si res zelo podobni ali pa imamo veliko skupnega, prav zato, ker je naša naloga samo, da damo nek okvir, da ustvarimo nek prostor. Potem se pa mora tam zgoditi dialog. Tako da nobena umetnost se ne more enoumno in klišejsko razlagati in ostane pri simbolu. No, tukaj potem z leti sem srečal pa še enega drugega umetnika, ki mu včasih kar, ga pišem kar za veliko začetnico, to je patra Marka Rupnika. No in z njim sem preživel tudi te dneve
prve dneve po tem mojem imenovanju, nek daljši čas pač, ko sem se mačken pripravljal v Rimu pa v okolici na sprejem te službe. No in nek večer smo se potem pogovarjala o svetopisemskem odlomku oziroma o besedi, ki me je v tistih dneh zelo močno spremljala. In iz tega je pravzaprav potem nastal tudi ta motiv. On je začel risati in tiste prve skice so bile te in potem še kakšne druge. In je tako postopoma res nastajalo iz življenja preko besede je nastal simbol. In zato je lahko po tej poti spet gre vedno stvar nazaj. Ne? Iz simbola v življenju in potem bo besedo, ki jo artikulira. In zdaj recimo, če bi jo zdaj artikuliral to besedo, bi rekel tako, ne, da jasno, zaznamuje, zdaj sem tukaj v Celju in zelo izpostavljena, seveda vsak, ki me sliši, vsak, ki sliši Celje, takoj mu pridejo te tri zvezde, pred oči celjske zvezde. Sem dobil kar nekaj mesičev v teh dneh, ko so te tri zvezde postale zdaj tako zelo močno slovenski simbol ob tej slovenski razstavi, reče, poglej, vzeli so ti celjske zvezde. Ja. Ampak sem vesel tako, da sem se hitro začel identificirati s temi zvezdami. Te zvezde tukaj niso šest krake, ampak so osem krake. Število osem pa v krščanski tradiciji, v biblični tradiciji, pomeni nov začetek oziroma začetek tega Božjega, prehod iz človeškega v Božje. Vemo, da je število sedem je ta simbolika, temeljna simbolika človeka in stvarjenja in stvarstva. Ta nov dan, se pravi nov začetek, ki ga razumemo z Kristusovim učlovečenjem, se pravi s tem začetkom Božjega vstopa na človeški način med ljudi, pa je potem ta prvi dan novega stvarjenja in to je osmi dan. Zato so bile vse antične krstilnice, ki so uprizarjajo ta začetek vstop v Kristusovo življenje oktagonalne, osmerokotne. No in zato so tudi te zvezde za tem osmim krakom govorijo o tem novem življenju. Namak, da se vrnem nazaj, noter je potem v središču tega je to pšenično zrno, ki klije. In v enem odlomku, zelo zanimiv v enem prizoru, če si smem vzeti minutko več k tem prizoru, mi je zelo blizu. Namreč, ko nekje proti koncu Jezusovega javnega delovanja pridejo k njemu tudi Grki. Očitno je postal že poznan in pridejo Grki v Jeruzalem, želijo priti v tempelj in da bi ga slišali, da bi ga oni slišali. Pomeni, da bi on njim razložil pravzaprav to skrivnost življenja, ker to razmerje med Hebrejci, med Judi in Grki je res eno zelo ustvarjalno razmerje, ki pravzaprav v katerem mi pa naša kultura živi. Ne? Judovska kultura, hebrejska kultura je pravzaprav ta kultura simbola, kultura slike, podobe. Dočim grška kultura je kultura misli, koncepta, svobode, morda tudi bolj individualizma in tako dalje. In ta napetost, ne, če ne bi bilo Aristotela, mi marsikaj ne bi razumeli, če ne bi bilo judovskega sporočila o stvarjenju, o celovitosti, bi, ne vem, bi mi shodili morda z šablonami, z metri okrog po gozdovih in bi merili, koliko je to list velik, on list velik, ne. Zdaj pa znamo občudovati celoto, se znamo spuščati. No in na ta način so tudi Grki takrat prišli k njemu in mu rekli, dej, pokaži nam Jezusa, so rekli in svojemu prijatelju Filipu. In Jezus je bil takrat v skušnjavi, morda v skušnjavi, to ne vem, morda v podobnem izzivu, kakor je bil apostol Pavel, ko je prišel v Atene in je tam videl tisti grški svet in je hotel ta grški svet prinesti kar na direkt način to hebrejsko miselnost in je začel
tako razlagati, pravzaprav Bog je tak, v njem živimo, se gibljamo in smo vi, ki ste tako iščete, jaz vam oznanjem ta, on je, oseba je, ni samo neko, nek duh, neko bitje, ampak je nekaj živega. No, Jezus pa bi morda tudi tako lahko začel z koncepti, z idejami razlagati in pripričevati tako imano svojo resnico, ki jo je prinesel na svet. Pa ni takrat tega naredil, ampak je se vznemiri, pravi, kaj ne rečem, zdaj moja duša vznemirjena, zakaj, ne? In potem pravi, po nekem kratkem dialogu pravi, pravzaprav, če pšenično zrno ne pade v zemljo in ne umre, ostane samo. Če pa umre, obrodi obilo sadu. In se mi zdi, da je v tej besedi pravzaprav na najmočnejši način nekako pokazano to, kje se je pravzaprav srčika krščanstva, pa srčika pravzaprav tistega najbolj plemenitega v človeku povezuje. Ne? Namreč v spoznanju, da se vsako življenje rodi iz darovanja, da je vsako življenje pravzaprav živi iz odnosa, da je takrat, ko smo sposobni iti preko sebe k drugemu, smo pravzaprav ustvarili srečo zase in za drugega, smo ustvarili novo življenje. Ne? In to je v osnovi tega, ta rana, in vi ste tako simpatično odkrili tudi čovn, zdaj, če se spet vrnem nazaj, čovn in dogodek z Jezusom v čovnu je pa bil moj pravzaprav impuls v prvem letu mojega študija in tam sem bil tako močno idejo o tem, kaj bi lahko bilo novega oziroma kaj bi lahko študiral, da me 6 let ta stvar ni spustila in na koncu sem pravzaprav po osnovnem študiju v 2 letih lahko končal doktorat, ker sem to idejo o tem presežnem, ki se skriva v tem skrivnosti morja in skrivnosti tudi strahu in človekovega zretja pred neznanim, pravzaprav videl nekaj, kar celo presega en konceptualni način razmišljanja o veri in o Bogu. Ne. To je celostni način pristopa do Boga. In to se je zgodilo v čovnu, ker je bil majhen prostor, so ljudje bili drug z drugim in se je odnos takoj mogel zelo intenzivirati. Najlepša hvala. Knjigo je izdala založba Družina in založbe je z nami gospa Manica Ferenc, ki jo lepo pozdravljam in jo vabim, da še ona pove kakšno besedo. Hvala lepa za besedo. Spoštovani zbrani, lepo pozdravljeni tudi v imenu založbe Družina. Veseli smo, da vaš novi škof, dr. Maksimilijan Matjaž, že več kot 20 let sodeluje z Družino, kjer je imel svojo rubriko Svetopisemski kotiček. V njej je razlagal besede iz nedeljskega evangelija. Zbralo se jih je toliko, da smo jih lahko ob njegovem posvečenju, seveda z nekaj dodatnimi korekturami izdali v knjigi iz besede. To je knjiga, o kateri teče beseda nocoj in bo tekla še naprej v nadaljevanju večera. Jaz se občini Celje in knjižnici Celje zahvaljujem za to priložnost, da lahko knjigo danes prvič predstavljamo tukaj med vami. Vsem vam želim še naprej lep in poglobljen večer in tudi obilo užitkov ob prebiranju te knjige. Gospod Škof, za vas pa upamo, tako kot ste že prej malo namignili, da se bo škofovska služba prilagala malo vam, malo vi njej, da boste vsem skupaj našli še čas za sodelovanje z nami. Z veseljem. V spremni besedi k tej knjigi, knjiga ima 3 spremne besede. Kdo jih je pisal, preberte, pa boste videli. Ampak eden od avtorjev je bil tudi Samos Kralovnik, to vam zaupam, ki nekako v svojem uvodniku izpostavi, da to ni znanstveni biblični leksikon, da gre za bolj poljuden pristop k razlagi. In včeraj dopoldne sem bil gost na Radiu Ognišče, kjer sem napovedal današnji večer in me je Jože Bartol,
mečkaj izzval z vprašanjem, kaj jaz mislim, komu je namenjena ta knjiga. In zdaj jaz prenašam izziv vam, komu je namenjena ta knjiga. Ja, bom rekel tako, da lahko jo bere vsak, pravzaprav. Jaz sem včasih imel mačken težave, ko sem hodil po predavanjih okrog po župnijah in vsak me je spraševal po komentarjih, a ne, o Svetega pisma. In sem bil kar malo žalosten, da z veseljem beremo karkoli drugega, samo samo Sveto pismo ne, a ne. Tiste je pač najtežje, kot je to, da bi bilo najtežje razumljivo. No, kasneje sem se potem tudi preko študentov, no, sem mačkano se omehčal, bi se reklo. Zato dolgo časa nisem hotel narediti kakšnih fiksnih skript pa knjige za študij, da smo vedno znova grizli in mleli. In da je tudi, morda sem imel tudi kak strah, da je pred kakim profesorjem, še v starem spominu, ki je prišel z rumenimi listi na predavanje. Ne, in tako da težko ne morem brati svojih predavanj, ampak lahko kvečemu govorim. No, ampak potem sem začel razumevati, da je pa dobro, da kdo morda tudi malo premleje, ne, da tako, kakor je pri mati z otrokom ali pa, ja, tako vidimo, kako včasih treba mečkeno premleti in potem tisto premleto daš v usta in potem človek to lažje nekako sprejme, da je z Božjo besedo včasih tudi tako, ne, ker danes pisane je v podobah, ne, in opisane je tudi v enih konceptih, v enih odnosih in tako dalje. Morda je potrebno vedeti včasih tudi kakšne okoliščine. Danes še posebej zato, ker je sploh bralna kultura nekako upešala, ne, vse vidimo v prizorih, v slikah, tako beremo mačken težje. Za branje je namreč potrebna tudi neka potrpežljivost, nek čas, neko darovanje in tako dalje. Zato imamo danes manj časa. Ne. No in zato je v vsakem primeru, rečem tudi na začetku, najbolje primerna knjiga za tiste, ki so se že srečali z Svetim pismom, z svetopisemskim jezikom, že berejo Sveto pismo in bodo potem veliko lažje vedeli, zakaj gre, bodo stopili morda tako in bodo videli, da gre za neke ključne besede v teh leksikon ali pa ta slovarček res ni rekel, znanstven v smislu aparata in strogosti izpeljave besed. Gotovo je pa vzadej nek premislek, ki je tudi recimo znanstveno kritičen, kar pomenim, recimo ta moj prej omenjeni profesor Štok, velik, hkrati pa tipičen nemški raziskovalec, je bil zelo strog glede tega, katere nivoje je potrebno prepletati. Ne moreš hrušk in jabolk in tako dalje. Tako tudi svetopismo včasih pravijo, da lahko z Svetim pismom vse dokažeš. Ne. Seveda to lahko reči samo v nekem zelo površnem branju Svetega pisma. Sveto pismo je zelo jasno in ne moreš, recimo, dobro, že res ima nekaj besed, če smem zdaj gospoda župana citirati, ker je bil zelo, tako se je zelo tudi lepo pripravo gostiteljsko na srečanje z menoj in je tudi pomislil na Sveto pismo in na knjige, ki jih ima zelo rad in ki jih daje malo otrok, mi je rekel, če smem to povedati na glas, pravi, ampak sem imel kar malo strah, če bi to knjigo, otroško knjigo Svetega pisma dal mojim otrokom za brat, ker nisem prijatelj nekih grobih in takšnih preveč morečih in vojaških detektivk in kriminalk. Če pa odpereš, ki je Sveto pismo morda tam na začetku, pa je kar veliko govora o borbah, o klanju in tako dalje. Glejte, to da temu res takšen vtis in zato je potrebno včasih morda tega, recimo pri odnosu do Boga, po eni strani si ga jemljamo tako po domače, po drugi strani ga pa postavljamo nekje, da je neko strašno bitje, ki z nami govori nek teološki jezik. Ne? Bog je vstopal v zgodovino in govori preko zgodovine in tako kot in se da razumeti po načinih kulture,
v katerem je tisti takrat govoril. In čas kulture in čas razvoja človeške družbe pred 4000 in tako leti je bil precej drugačen kakor danes. In danes, in ne samo danes, že pred 2000 leti smo recimo te težke prizore o krvi in tako dalje začenjali razumevati nekoliko globje, ne, tudi v duhu nekoliko bolj celovito in tako dalje. Tudi Jezusova beseda, če ne sovraži svojega očeta ali matere, nisi mene vreden, danes razbije ušesa, ne, in nikakor se ne pokriva recimo z kako besedo prej, ki pravi, ljubi svojega bližnjega kot samega sebe in starši so prvi tisti tvoji bližnje. Ne. Se pravi, imamo veliko takšnih paradoksov, ki pa, če pravilno povezujemo skupaj in tudi, morda je tudi zaradi tega biblični študij vendarle eden najbolj fundamentalnih v teologiji, najbolj temeljen pa tudi najbolj intenziven, zato ker je potrebno kulturo študirati, jezike študirati. Če te stvari pravzaprav povezujemo skupaj, pa pridemo pravzaprav do ene skupne besede, ki nekako opisuje lahko zgodbo, najbolj opisuje vse zgodbe Svetega pisma in to je ljubezen. Ljubezen pa veste, da je pravzaprav krvava, je rdeča, pa je tudi najbolj sladka, najbolj plemenita in najbolj celovita. In o ljubezni ne moremo govoriti površno. In o odnosu Boga do človeka ne moremo govoriti površno. In zato so tudi potem te podobe takšne radikalne, ne? Ali vse, ali pa ni mene vredena, ne? V tem smislu. Tako da sem skušal biti pri teh terminih razlagah korekten, se pravi, nisem poskušal mešati hrušk in jabolk, biti preprost, človeški, tako da lahko tudi tisti, ki želi samo vstopati ali pa razmišljati o življenju, po mojem, najde kakšno spodbudo. Ne bom zamiril, če se ne boste spomnili, ampak jeseni, ko smo pisali eseje na Rupnika, na Gerhardsona, sem velikokrat omenil enega prijatelja Muanisa, ki je sicer musliman, da se ne bo kdo zmedil, ker sem prej rekel, da sem kot študent spoznal profesor Matjaža leta 2003, ja, še vedno nisem končal študija. Zdaj, letos sem se spravil k temu. Ampak ravno zadnjič na vlaku sva s tem prijateljem Muanisom spet debatirala o marsikateri stvari, on je tudi pesnik in jezikoslovec, in je privrela na dan ena misel, kako je že pri besedi, navadni besedi, nedoumljivo fascinantno to, da ima nek naključen glasovni niz pomen. Ta odnos med nizom, glasovnim nizom in tem, kar ta niz označuje, to je skrivnost, to je nedoumljivo po svoje. Še neskončno bolj fascinantno pa se mi zdi, da je beseda postala tudi prostor razodetja Boga. In na tem mestu bi vprašal, kaj pravzaprav je beseda v svetopisemskem kontekstu? V bistvu je to tema, ki bi seveda zahtevala ali pa bi šla zelo široko lahko. Ne? Ampak, gledajte, če pa samo se spomnimo dejansko Janezov evangelij, ki je nekako predstavlja vrh nove zaveze, se začne pravzaprav z stavkom, ki se ga tisti, ki so morda tukaj malo starejši, ki so latinsko še včasih latinske maše poslušali, so slišali vsak dan pred mašo to latinski vers tega tako imenega prologa. V začetku je bila beseda, beseda je bila pri Bogu, ta je bila za očetka pri Bogu. Vse je po njej nastalo in brez nje ni nič nastalo, kar je nastalega. In tako dalje, in tako dalje. Se pravi, beseda je pravzaprav izraz enega življenja, enega odnosa, enega bivanja. Beseda me potegne v odnos, beseda me pokliče v odnos, me pokliče v življenje. Beseda terja, mi postavi drugega.
terja drugega, vidi drugega. Ne, po drugi strani je spet beseda kot oseba, se pravi, je spoštljiva, je polna, pripravljena narediti eno, ustvarjati nekaj novega in tako dalje. Tako da imamo, zanimivo, v Svetem pismu tudi dva koncepta te besede. Eden, kot smo rekli, hebrejski. Hebrejska beseda za besedo je dabar, kar pomeni pravzaprav stvarnost, to, kar je, kar biva, dogodek. Ker vsaka beseda, ki je izrečena za antiko, za stare ljudi, je bilo, dana beseda je beseda, ki je resnica. Mislim, danes smo mi v besedah tako hitri in beseda se tudi lahko spreminja. Včasih pa izrečena beseda je bila najtrdnejši garant, ne, da se nekaj res tako zgodi. Se pravi ta dabar, nekaj, kar je, kar biva, kar je stvarnost, kar je dogodek. Dočim Grki, pri Grkih pa poznamo več imen za besedo, tisti nam najbolj znani je beseda logos. Logos, ne, ki pomeni, ja, beseda kot beseda, ampak pomeni predvsem misel, predvsem koncept, pomeni nek sistem, pomeni neko posredovanje. Ne. In v resnici so si prav Grki prvega stoletja zaslužni, ne, torej takrat imamo nekaj takšnih filozofov povezanih z tole egiptovsko šolo prvega stoletja pred Kristusom, kjer so prevajali to hebrejsko besedo v hebrejsko svetopismo v grški. No in tam je bila je res bila beseda, se pravi logos, pomenili nekaj, kar povezuje človeka z Bogom. Nekje, kjer se Bog in človek združujeta. Vsa misel in to prihaja in ideja prihaja od Boga, človek ga na svoj način sprejema, ga mu vrača in tam se ustvarja nek prostor svobode, kjer se rojeva nekaj novega. Je navdih, življenje in tako dalje. Tako da ni zaston dejansko, recimo na začetku našega, bi rekel, dobe, krščanske dobe imamo. Marija je vse te besede ohranila v svojem srcu in jih premišljevala in potem se reče, in beseda je meso postala in med nami prebiva. Se pravi, beseda, ki je postala, beseda vedno postane nekaj konkretnega, resničnega. Lepa beseda, dobra beseda, nekaj dobrega, huda beseda rodi nekaj težkega, nekaj hudega. Tako da to zelo širok fazon te besede. Ena posebna vrednost v tej knjigi so tudi ilustracije patra Marka Ivana Rupnika, ki ste ga že omenili. Spomnimo se, patr Marko Ivan Rupnik je tudi prejemnik velike Prešernove nagrade. In letos smo prav pri vašem predmetu Teologija nove zaveze prebirali njegovo knjigo Po duhu, v kateri je artikuliral usmeritev papeža Frančiška na področju duhovne teologije. Omenili ste, da ste neposredno po imenovanju bili pri njemu v Rimu. Poslušal sem ta vajin pogovor, ki ste ga imeli z njim o tej knjigi Po duhu in se mi zdi, upam, da ni neprimerna beseda, ampak v teološkem smislu antologijski pogovor za današnji čas. In se mi zdi, da s patrom Markom Ivanom Rupnikom oba zreta v isto smer in to je nazaj, kar je za današnji čas subverzivno. Danes povsod nas bombardirajo s tem, kako je treba gledati naprej, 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 vedno nekam naprej. Vidva, pa nekako imam ta občutek gledata nazaj, k izvoru tega, kar smo k besedi sami. Tudi tukaj bi se lahko odprla misel, zdaj pa moram jaz nekaj še v Kristjanu povedati, da mi je bil en velik izziv, ta študent, ki se je pojavil med temi mojimi z kar nekim odstotkom, pač nekaj leti mlajšimi študenti,
izziv, zato ker pri tej predmetu, ki se mu reče biblična teologija, ki je nek organski predmet, ki nekako povezuje različne teološke in biblične tokove, kako torej, kako pristopiti, da bo tudi tak človek, ki je zdaj že recimo naredil eno pot, daljšo pot nekega razvoja, da bo vendarle tukaj lahko sprejel neko, še neko novo hrano. No in mi je k sreči res prišla ta misel, na to knjigo, ob kateri smo se s Patrom Rupnikom tudi dosti pogovarjali, knjigo, ki jo je napisal, pripravil tudi kot povzetek svojega teološkega, duhovnega razmišljanja na nek način ob spremljavi, ob spremstvu ali pa kot podporo tej novi misli, ideje, organskosti, ki jo je v cerkvu upeljuje in jo živi papež Frančišek. Ne, ta knjiga je ena izmed 11 knjig, 11 teologov, ki so nekako vsak za svojega vidika to misel Frančiškovo poskušali predstaviti in razložiti. No in tisto sporočilo, tisto na nekaj način skupno sporočilo, kako ste tudi že omenili, je pravzaprav tako imani organski pristop. Videti celovito, videti na življenjski način. Ne? Izhodišče Patra Rupnika tudi pri njegovi umetnostnem ustvarjanju je pravzaprav ni koncept, ampak življenje, se pravi, so odnosi. Ne? Je to izkušnjo. Ne? Tukaj bi se približali tudi lahko tem velikim mislecom, recimo tega našega časa, ki je bil tudi papež, recimo Benedikt. On je zelo dobro zapisal, ne, da je pravzaprav vira se začne tam, kjer se človek sreča z neko resnično odločitvijo, ne, kjer se resnično zgodi neko srečanje, kar pomeni, kjer resnično prvič izstopim iz samega sebe in sprejmem drugega. In to ni stvar konceptov, pravi v idejah in v konceptih se mi lahko stepemo, razpravljamo. Ampak v življenju, v odnosih smo pa skupaj. Zato se Sveto pismo pravzaprav ni začelo pisati tako kot, ne bom rekel napačno, ampak to, kakor običajno mislimo, da je prva stran Svetega pisma, ki je bila zapisana, poročilo o ustvarjenju. V začetku je Bog ustvaril nebo in zemljo, zemlje pa je bila pusta in prazna. To so res prve strani Svetega pisma, ampak ni to prva beseda, prvi zapis, ki jo je človek zapisal o Bogu. Prvi zapis in najstarejši deli Svetega pisma so deli, ki jih danes najdemo v drugi Mojzesovi knjigi, se pravi še v nadaljevanju, kjer je govor o rešitvi judov, se pravi judovskega naroda iz egiptovske sužnosti. Se pravi, v izkušnji rešitve iz ne sužnosti, osvoboditve, tam so začutili Boga, Božjo moč, Boga kot rešitelja. In Bog kot rešitelj, Bog kot tisti, ki resnično drugi in močni, je pravzaprav ta, ki se človeku najbolj približa. In ko pravite to v preteklost, izvor ali v prihodnost, je tudi zanimivo, ne bi vas hotel popravljati, zato ker niste niti tako razmišljali v tem smislu, ampak ljudje to zelo lahko rešijo. S čim? Zato ker tam ni preteklosti in prihodnosti. Ker je koncept Boga, koncept časa, v tem smislu je hebrejščina, zdaj je moja spoštovana predhodnica, profesorca Snežna, je tudi tam, z njo sem se prve hebrejske besede učil, ne? Ampak to sem si še zapomnil, ne? Da je v tem smislu hebrejščina malo lažja, je veliko manj zakomplicirana v uporabi časov, kakor grščina. Ker je največja, tam je največja teža na podarek na teži glagola, se pravi na moči glagola, na tej intenzivnosti, ali je neki dogodek, ali je neka stvar že se zgodila, ali pa še ni. Ne pa vprej in zdaj in prihodnost. Nimamo ne preteklika, ne prihodnika. Zato, ker je pravzaprav resničnost je samo tisto, kar se živi. Samo trenutek, v katerem živimo. To je resnično. In tam je Bog. In koncept Božje besede v prijudih je recimo absolutno ni fundamentalističen. Jaz malo časih hočem popraviti provokativno, ne, pravim, ljudje niso
narod knjige, ampak so narod besede. Ker beseda, ker ta knjiga svet je sicer sveta knjiga za njih, ampak Božja beseda postaja šele takrat, ko se živi, ko se jo sprejme, ko je z njim v odnosu, se pravi, ko smo v tej realnosti. No in v tem smislu lahko rečemo nekje nazaj, a ne, ampak to dimenzijo, ki jo papež, ki jo recimo pater Rupnik, ki ste ga prej omenjali, tudi zelo, zelo močno poudarja, je ta vizija človeka, končnega človeka, se pravi, v teologiji rečemo eschatološkega, se pravi, ta vizija upanja. In danes v preprostem jeziku, pa zdaj, da bi v tem smislu zaključil, da ne bi prišli v kakve globje teme, bi rekel to, lejte, tudi v naših medčloveških odnosih je dobro videti človeka pravzaprav ne samo takega, ki ga imamo pred seboj, ampak videti takega, kot si ta človek želi biti, takega, tak je on v originalu. Za nas je mačken lažje, vesimo, ki imamo, bi rekel, teološko govorico, rečemo, videti človeka takšnega, ki ga je želel Bog, ki ga je Bog ustvaril, to je tisti najlepši človek. Pavel bi rekel, ko se je sprl z Petrom, danes je tudi to aktualno, ko se je sprl s Petrom, pa s to judovsko ortodoksno tradicijo ali pa z ono napredno grško tradicijo, je rekel, ko so pa oni spoznali milost v meni, so mi zmogli dati to desnico občestva, vzajemnosti. Ne? Kaj pomeni milost? Pomeni, ko so spoznali v meni tisto podobo ali pa tisto kvaliteto, tisto lepoto, v kateri sem bil ustvarjen, ki je moja originalna. Sve to, kar sem. Ali po domače rečeno, če se dva zaljubita, ne, tam je najlažje, tam je najmanjši problem. Tisti, ki je zaljubljen od drugega, ga seveda vidi v najboljših slikah, v najboljši luči, v najboljši dimenziji. In tako je potrebno gledati. V tem tak človek tudi takšen postaja. Ko reče, še nisem to, kar, o čemer govoriš, recimo, da sem, ampak to bi rad postal. In Bog nas pravzaprav gleda v tej originalni najboljši luči in zato v to podobo se spreminjamo in postajamo. In to je pravzaprav naše veliko upanje. Ne? In ravno to upanje in ravno ta način, kako smo gledani, bi lahko rekli, ker počasi gre ta pogovor nekako k koncu, bi lahko rekli, da je, prej smo že rekli seveda, da je v jedru vsega ljubezen, ampak bi lahko tudi rekli, da je biblična beseda, svetopisemska beseda, beseda veselja. Res je, ker je beseda življenja. Ne? Zdaj, če ste omeli to, moram še res omeniti še enkrat papeža Frančiška, ne samo zato, ker smo si res tako blizu, ker mi je res tako osebno besedo napisal na pot te moje službe, ampak če se spomnite, in to se verjetno večina lahko spomnja, ne, da so vse njegova pisma, uradna pisma, ali pa da je od prvega dne zelo veliko uporablja besedo veselje. Veselje evangelije, veselje upanje in tako dalje. Kaj je tisto, morda veselje namreč pravi tudi oni, ki je lasnost, bi rekel, skromnega ali pa pristnega človeka. Ker človek, kdo je lahko vesel? Vesel je lahko samo tisti, ki se zaveda, da pravzaprav čas in prostor in svet in dan ni odvisno od njega, samo od njega, ampak da lahko izpolnjuje tisto, kar lahko izpolni, nekdo pa bo izpolnil še čez in s tem sta izpolnila vso poslanstvo. In če vesel je tisti, ki ni sužen skrbi in sužen samega sebe. Zato je veselje, ljubezen, mir. Te tri lastnosti so pri apostolu Pavlu prvi in najbolj pristni darovi Božjega duha. In če boste se igrali morda doma, lahko tudi, to sem včasih dal za kakšno preizkušnjo, veselje, ljubezen, mir so tri lastnosti, ki so si zelo komplementarne. Druga drugo gradita, drugo drugo dopolnjujeta in druga drugo pravzaprav v celoti pa tvorita enega, mi spet rečemo, odrešenega človeka, se pravi svobodnega človeka in to je nekaj lepega. In mislim, da lahko prav s to mislijo naredimo eno
piko, ampak ne, ne prav piko, dajmo narediti tropičje pod današnji večer. In kadar je človek vesel, ima tudi vzgib datke iz tega veselja in jaz sem zelo vesel najnega današnjega pogovora. Zato ta mala kuvertica, namreč smo pred hišo besed na nek način, pred celjsko knjižnico. Vi ste zdaj naš Celjan, naš škof in v svojem imenu in tudi v imenu Srednje knjižnice Celje vam podarjam darilni bon za članarino in upam, da se pridete čim prej učlaniti. Tega sem pa res zelo vesel. Sem že prej omenil v tej manjši družbi, da me je ta stavba najprej impresionirala v tem kraju in sem res zelo vesel, ne bom izdal še ne druge ideje, da skoraj prej predno, da sem imel nek koncept, pastoralni koncept, kako bi se lotili pastoralne prenove naše škofije, sem razmišljal o kako bi dopolnili to knjižnično ponudbo tukaj v Celju z enim oddelkom teološke knjižnice in zdaj vidim, da smo čisto blizu in bo to nekaj prvega, kar se bo lahko zgodilo. Hvala lepa. Hvala lepa še enkrat in če smo začeli ta večer z glasbo, ga dajmo pa še končati in lepo vabim družino Zakonjšek Krt še na oder. Upravičujem, eno stvar sem še pozabil povedati, sem imel od spodaj dopisano. Založba ima sabo tudi to knjigo, ne eno, več njih, ki jo lahko tamle proti izhodu pri Kseni dobite. Bo pa gospod Škof knjige po zaključku, po zadnji pesmi tudi podpisoval. Tako da dobrodošli, da se oglasite do njega. Cheers.